Gledate Gorenjska poročila na GIF TV. 32. redna seja mestnega sveta Mestne občine Kranj. Na kratko, seveda tisto, kar vas najbolj zanima. Odlok o enotnem sistemu subvencioniranih storitev in bonitet za občane Mestne občine Kranj še ni sprejet, žal. Mi smo si zelo prizadevali, da bi odlok sprejeli po skrajšanem postopku, tako da bi Kranjčanke in Kranjčani dejansko lahko že ta teden prišli do cenejših vstopnic na letno kopališče. Če se spomnimo na zadnji seji, konec maja, na predlog svetnikov in svetnic smo ta osnutek odloka umaknili, zato ker so želele svetniške skupine, da se z njim bolje seznanijo. Jaz sem 4 dni po tej seji sklical sejo, posvet s svetniškimi skupinami, udeležba je bila res zelo dobra, skoraj vse predstavniki svetniških skupin so prišli in mi smo uskladili besedilo odloka, ki smo ga potem poslali še na statutarno pravno komisijo, ki se je tudi strinjala z vsemi, kar smo dopolnili ta odlok. No, na sami seji statutarno pravne komisije samostojni svetnik prinesel 8 strani pripomb, ki jih seveda komisija ni mogla obravnavati. Te pripombe so bile potem pred sejo dane tudi strani samostojnega svetnika, tako da smo jih razdelili mestnim svetnikom in glede na to, da so bile pripombe, seveda nismo mogli sprejeti odloka v prvem branju oziroma v drugem branju, tako da so ga mestni svetniki samo potrdili samo prvo branje, torej samo osnutek odloka. Zdaj, končno verzijo bomo pač sprejemali na naslednji seji mestnega sveta. Kaj to pomeni? Zdaj, to pomeni, če bi odlok sprejeli, bi imeli seveda pravno podlago za subvencioniranje storitev našim občankam in občanom. Se pravi, kdo je lahko upravičen, na kakšen način je lahko upravičen, kakšni načini so za različne ugodnosti. Ena od teh je bila seveda, zato smo toliko hiteli s tem, tudi cenejše vstopnice za vse naše občanke in občane, za kranjski letni bazen. Samo za ponazoritev, redna cena je 8 evrov, subvencionirana cena bi bila 5,5 evrov za naše občane ali pa za upokojence je redna cena 6 evrov, za naše občane in občanke je bila potem cena 4 evre. Žal pač to v letošnjem poletju ne bo možno, kajti mestni svetniki so sprejeli samo osnutek odloka, končen predlog pa bomo seveda obravnavali na naslednji seji. Zdaj pa seveda še k ostalim zadevam. Zdaj, moje mnenje je, da se je pač predvolilna kampanja, aktivnosti so se že začele, zato razumem, da vrsto dobrih predlogov včeraj ni bilo sprejetih. Gremo po vrsti. Ena je seveda prenova mestne tržnice, pač mestni svetniki in svetnice niso izglasovali prerazporeditve 400 000 evrov za to, da bi opravili arheološke raziskave na področju mestne tržnice, kar pomeni, da je prenova mestne tržnice prestavljena v prihodnje leto, kar pomeni seveda vsaj enoletni zamak v končni rešitvi za mestno tržnico. Potem še bolj zanimivo mi je bilo to, da so zavrnili prenovo Slovenskega trga. Naša želja, naša ideja je, da ga naredimo bolj zelenega, da bo več ljudi lahko posedalo in se družilo na tem trgu. Je pa še bolj zanimivo to, da bi skoraj 90% sredstev dobili iz državnih virov, iz podnebnega sklada. Torej, 1 200 000 nam je država namenila, zato ker smo v misiji 100 podnebno nevtralnih in pametnih mest. Smo pa samo želeli odpreti NRP in prenesti dobrih 100 000 evrov denarja, ki je za ta namen, ampak tukaj pač so tudi mestni svetniki, kljub opozorilu, da bomo teh 1 200 000 zgubili, vseeno vztrajali, da tega NRP-ja ne podprejo.
tako da bo moj kolega, župan mestne občine Ljubljana, gospod Janković, zelo zadovoljen, da so naši mestni svetniki in svetnice potrdili, da 1 200 000 odhaja nazaj v Ljubljano. Zdaj, poleg tega so mestni svetniki tudi zavrnili odprtje NRP-ja za odprtje kar točke. To je v bistvu točka, kjer bi na enem mestu dobili ljudje vse potrebne informacije, svetovanje, podporo pri izvajanju trajnostnih ukrepov, torej pri obnovi hiš, pri urejanju vrtov, skratka pri varčevanju z energijo, pri najboljših možnostih energentov. V bistvu je šlo zopet za odprtje NRP-ja, tukaj sredstva imamo za to planirana. Želeli smo v bistvu, da se omogočijo sredstva za nakup osnovnih sredstev, torej za mize, stole in podobne zadeve, no, ampak tudi to dejansko mestni svetniki in svetnice niso podprli, kot tudi projekt za obvladovanje nasilja na lokalni ravni je dobil rdečo luč. Jaz moram povedati, da sem bil prejšnji teden v Bruslju na posvetu, kjer so bili tudi predstavniki vseh ostalih mestnih občin iz Slovenije, no, in dejansko smo bili vsi skupaj zelo navdušeni nad tem projektom, da bi se uredilo neko svetovalno telo, kjer bi združili vse strokovnjake in inštitucije, ki imajo znanje in kompetence za obvladovanje mladostniškega nasilja. Tako da pač ta projekt zgleda v Kranju ne bo zapeljan, bo pa v drugih mestnih občinah, ker so pač župani in pa podžupani, ki so bili tam, izrazili izredno zadovoljstvo s tem programom. Dejstvo je, da vsaka organizacija, torej policija, društvo, mestna občina, potem CSD, krajevne skupnosti, da se zaenkrat vsaka po svoje ukvarja z problematičnimi mladostnikmi. Tukaj bi pa zdaj dobili celostno obravnavo in poiskali najboljšo rešitev za vsakega posameznika, predvsem pa izmenjali dobre prakse, tako kot smo naredili v primeru prednovoletnega nasilnega dejanja mladostnikov, ko smo se povezali skupaj z mestno občino Koper. Zdaj, kot sem rekel, tudi tega mestni svetniki niso potrdili. So pa potrdili še dodatna sredstva za urejanje komunalne infrastrukture v Hrastjah, to je bilo dobrih 800 000 evrov, in pa za kanalizacijo oziroma dodaten kanal ob cesti Boštjana Hladnika pa do črpališča Zvezda, to je pa 160 000 evrov. Potem so potrdili tudi prvo branje novega odloka o izbiri in sofinanciranju dejavnosti izvajalcev letnega programa športa. To bomo pač imeli tudi na septembrski seji, da se sprejme končno besedilo. Gre v bistvu bolj za uskladitev zakonodajo. Pomoč na družini na domu, ampak s tem, da se seveda cena za uporabnike ne poveča, gre cena na račun mestne občine. Potem sprejeli smo tudi še strategijo digitalnega razvoja. Gre seveda za obnovljeno strategijo, ki smo jo naredili že leta 2020, tako da ta strategija bo veljala do leta 2032. Tukaj so bili zelo zadovoljni z mestni svetniki. No in pa seveda direktor Zavoda za turizem in kulture je predstavil tudi načrt zelene sheme slovenskega turizma. Vemo, da imamo platinasti znak, da bomo letos organizirali svetovni kongres Green Destination na Brdu konec oktobra. Skratka, tudi Kranj se v tej smeri zelo, zelo dobro razvija. Kaj zdaj naprej glede na situacijo v svetu? Pač, kot sem rekel, volilna kampanja se je že začela, mi bomo po načrtih izpeljali septembrsko sejo. Glede na vzdušje, to se pravi, bo več ali manj, bo mestni svet deloval v smeri, da se dobre stvari, ki jih bo mestna uprava predlagala, ne sprejmejo, kajti to je del volilne kampanje.
tako da niste presenečeni? Ne, nisem presenečen, dejansko, kot smo videli včeraj, le nekaj posameznikov, ki razmišljajo svojo glavo in vedo, da so bili predlogi dobri za Kranj, so sprejeli te predloge, medtem ko večina, predvsem političnih strank, tega ni sprejela.